Kaj je sploh multipla skleroza? To je kronična avtoimuna vnetna bolezen, ki prizadene osrednje živčevje. Prihod novega koronavirusa v začetku letošnjega leta pa je močno vplival tudi na življenje omenjenih bolnikov. Njihovo zdravljenje se je moralo prilagoditi novim razmeram. Kakšne so te nove razmere in kam se lahko bolniki obrnejo po nasvete, se bomo danes pogovarjali z naslednjimi sogovorniki. Z nami je izredni profesor dr. Uroš Rot, predstojnik kliničnega oddelka za bolezni živčevja v UKC Ljubljana. Lepo pozdravljeni. Dober dan, hvala za vabilo. Melita Kokol, diplomirana medicinska sestra in strokovna vodja zdravstvene nege oddelka za nevrološke bolezni v UKC Maribor. Pozdravljeni. Pozdravljeni. In pa Renata Žohar, predsednica društva Spoznajmo multiplo sklerozo in obenem tudi bolnica z multiplo. Renata, lepo pozdravljeni. Spoštovani sogovorniki, hvala, ker ste si vzeli čas. Med dobrimi novicami, če začnemo z dobro novico, je zagotovo najboljša ta, da ne glede na prejemanje terapije, bolniki z multiplo nimajo povečanega tveganja za okužbo z novim koronavirusom, kar so pokazali rezultati analize različnih evropskih registrov bolnikov z multiplo, ki so že preboleli okužbo z novim koronavirusom. Profesor Rot, mogoče na začetku lahko komentirava rezultate te analize. Imamo že kakšen podatek, koliko bolnikov z multiplo sklerozo je v Sloveniji prebolelo novi koronavirus, na kakšen način? Naših podatkov trenutno nimamo, imamo samo anekdotične primere. Vsak od nas specialistov, ki se zdravi z omenjeno boleznijo, ima vsaj 5-6 bolnikov, ki so preboleli novo koronavirusno bolezen. Nas nekako niti ne skrbi toliko, če bo bolnik zbolel z boleznijo ali ne, predvsem si želimo identificirati vzroke za morebiten neugoden potek bolezni. In oziroma okoliščine, in te okoliščine nekako tudi vedno bolj spoznavamo. To pa so splošna prizadetost zaradi bolezni, posebej slaba gibljivost, težave z gibanjem, težave s požiranjem, bivanje v DSO žal in pa določena zdravila, ki močno umirijo imunski sistem. Skratka, naša skrb gre težji koronavirusni okužbi. Splošne nasvete o izogibanju stikov, nošenju mask, tej zadostni varnostni razdalji poznamo vsi, tudi bolniki z multiplo. Lahko mogoče, profesor Rot, dodate še kakšno priporočilo posebej za bolnike z multiplo sklerozo v izogib okužbi z novim koronavirusom in v okrepilo imunskemu sistemu? Na splošna načela varovanja so povsem enaka. Mogoče se pri nas nekoliko premalo, posebej pri tistih, ki so v zaprtih prostorih, poudarja zračenje prostorov, sicer pa damo kvečjemu kakšna dodatna navodila v smeri izolacije, v narekovajih karantene, zelo zgodaj po potentnem zdravljenju. Drugače pa načeloma pa enako kot za nas vse. Gospa Kokol, kako se bolniki z multiplo sklerozo odzivajo na te novo nastale razmere? Vi ste tudi v vsakodnevnem stiku, opažate mogoče razlike med tem prvim valom, ki smo ga imeli spomladi, in zdaj tem jesenskim drugim valom epidemije med bolniki? Kakšna so njihova najpogostejša vprašanja, kaj jih najbolj skrbi, kako doživljajo te nove razmere? Bolniki z multiplo sklerozo so bili v prvem valu res razumljivo prestrašeni, tako kot vsi mi. Virus je bil nov, nihče ni vedel, kaj nam bo prinesel, kako se bomo z njim uspeli spopadati in kakšne posledice predvsem lahko nastanejo. Sedaj, ko smo že krepko v drugem valu, je znanih že res veliko dejstev in kot je povedal že profesor Rot, vemo, da bolniki z multiplo sklerozo niso nič bolj izpostavljeni kot ostali in kar seveda naše bolnike pomirja. Najpogosteje nam bolniki postavljajo vprašanja o nadaljevanju jemanja zdravil za multiplo sklerozo, če bi se okužili z novim koronavirusom.
Pogosto pa bolnike tudi skrbi, kako bodo sami obravnavani v primeru okužbe in kako lahko ta okužba z novim virusom vpliva na sam potek multiple skleroze. Predvsem pa zaznavamo tudi veliko čustvenih stisk kot posledico te socialne izolacije, v katero smo vključeni. Predvsem ta čustvena plat, ki je v bistvu značilna tudi za celotno populacijo in vprašanje, kakšne posledice bo imelo na vse, tudi na bolnike z multiplo. Gospa Žohar, kot predsednica društva Spoznajmo multiplo sklerozo, večino časa preživite v stikih z bolniki. Kako ste se sedaj v teh novih časih brezstičnih prilagodili? Kako, kje se družite, kje si bolniki med sabo delite izkušnje, nasvete? Mi smo imeli prvo eno takšno preizkušnjo že v prvem valu, ko smo po nekem zakonu morali v društvu speljati pač občni zbor in nekako ni šlo. Takrat smo se prvič poslužili videokonferenc, ker smo ugotovili, da se v resnici res pogrešamo in da se v resnici želimo slišati, da bi bili radi malo skupaj. In na podlagi tega so potem nastajale skupine bolnikov z multiplo sklerozo in pa tudi dve skupini svojcev, ko imajo nekoga obolelega z multiplo sklerozo, in se sedaj videvamo vsake 14 dni. Imamo srečanje večer ob 7 je 1 uro, trenutno poteka 5 skupin, ki so kar zasedene od 7 do 10 članov, je kar v eni tej skupini. Opaziti pa je, da še pa se nekateri vedno izogibajo temu stiku z drugimi, se vidi, da še so mogoče nekateri rajši sami, se ne izpostavljajo, še ne govorijo. Pojavlja pa se kar, kot je že gospa Melita povedala, te stiske. Ljudje so nekateri sami, potem še je bil sneg, niso prav mogli z bloka ven, pač z palcami, z hodulicami in ostajajo notri v prostorih. Tukaj je še vedno velik problem za te ljudi, kako premagovati te stiske. Tako da mi smo si na nek način pomagali, predvsem z tem, pač z videokonferencami. Drugače pa imamo občutek, da se tudi znajo bolniki malo med sabo znajti, da se pokličejo, tudi na Facebooku so vse strani zelo aktivne, da se nekako ohranjajo ta osebni stik. Nekako se mi zdi, da kar znamo se znajti v situacijah omejitev, ker je pač omejitve so del naše bolezni in je pač to ena omejitev zdrave. Čeprav razumem iz vašega odgovora, je potem največja skrb tudi vašega društva poiskati tiste, ki so sami, ki se ne družijo, ki se še ne želijo veliko oziroma pogovarjati o svoji bolezni in najti stik tudi z njimi oziroma želeti si, da bi poiskali oni stik z vami. Ja, definitivno je to naša želja in predvidevam, da je tudi danes ena od priložnosti, kjer lahko se mogoče to tudi zgodi, da bi pa kdo rekel, hej, halo, mogoče pa jaz to lahko šalno. Tako da, vedno potem takšne stvari tudi izkoristimo in probamo na nek način ljudi motivirati, jih povabiti in sprejeti pač to, kaj smo in o tem govoriti, to je pač del nas, ne. Zelo lepo ste povedali. Zagotovo je želja vseh nas, ki smo danes tukaj, da bi čim več ljudi osvestili in da bi se čim več jih srečalo, odzvalo na vaše povabilo in ostalo v stiku, ostalo skupaj, tudi brezstično, kot radi rečemo. Pravočasno odkrivanje in zdravljenje multiple je izjemnega pomena, saj je sodobnimi zdravili mogoče znatno omiliti posledice te bolezni in izboljšati kakovost življenja obolelih. Profesor Rot, kakšni so vzroki za to bolezen in kako bolezen na kratko poteka, kakšni so tudi najpogostejši in najbolj značilni znaki in mogoče še eno podvprašanje, ali se bojite, da bi zaradi manjše dostopnosti do osebnih zdravnikov lahko imeli več bolnikov, ki bi jih odkrili
pozneje, kot bi jih sicer, če ne bi bili v teh razmerah, kot nam jih je prinesel novi koronavirus? Mogoče na zadnje vprašanje najprej odgovorim. Multipla skleroza je vseeno tek na zelo dolge proge, tako da v bistvu kakorkoli se poudarja pomen zgodnje diagnostike in terapije, pa pri veliki večini par tednov zakasnjena diagnoza ne vpliva usodno na sam potek. Kar se tiče pa samih vzrokov, vzroka žal za multiplo sklerozo nimamo oziroma ne poznamo in ga za časa naših življenj zelo verjetno ne bomo poznali. Vemo pa kar nekaj, kaj povzroči, to se pravi, kakšni so tisti, kot pravimo, dejavniki tveganja, kot so neke genetske predispozicije, povečano tveganje za potek v družinah in pa tisti dejavniki iz okolja, ki vplivajo za nastanek vnetja. Med temi so daleč najbolj proučevani pomanjkanje vitamina D, dnevna svetloba, okužba z Epstein-Barr virusom in pa kajenje. Tako da v bistvu sumimo, da pri nekomu z neko genetsko predispozicijo neki sprožilci iz okolja, kot so recimo omenjeni zadnji, potem pripeljejo do nekega vnetja v telesu, ki preide v osrednje živčevje in povzroča težave. Prve težave so ponavadi senzorične, kot so recimo izguba vida, mravljinčenje po telesu, včasih dvojne slike, ohromelosti, z izboljševanjem stanja. Govorimo o recidivno-remitentni multipli sklerozi. Ta bolezen z leti pri precej bolnikih preide v napredovalo fazo, to si želimo preprečiti, zato zgodnja diagnostika, zato zgodnje zdravljenje. No in kar se tiče diagnostičnih metod, imamo pa tudi zelo občutljive, slikanje z magnetno resonanco, pregled likvorja, tako da danes zgodnja diagnoza ni zelo velik problem z vso to tehnologijo. Tudi ob slabši dostopnosti v času koronavirusne okužbe vseeno moramo vedeti, da ti bolniki pogosto prihajajo v sistem preko nujne pa preko zelo hitre službe, tako da ta pa vsaj v Ljubljani deluje normalno. Tako da jaz mislim, da v tej zgodnji diagnostiki bolniki niso zelo prikrajšani. Seveda je pa možno, da nekdo zaradi strahu pred boleznijo pa z določenimi simptomi, kot so mravljinčenje, danes ne bi šel, avgusta bi pa šel, tako to pa je možno. Koliko pa je sploh v Sloveniji bolnikov z multiplo sklerozo? Mogoče imamo podatke, koliko jih je pri nas, koliko jih je po svetu, gospa Kokol? Ja, žal tudi čisto točnega podatka o številu pacientov v Sloveniji nimamo, saj nekako še vzpostavljamo ta sistem centralnega registra za bolnike z multiplo sklerozo. Tako da nekako se pa ocenjuje po podatkih Združenja za multiplo sklerozo in pa podatkih posameznih centrov v Sloveniji, da je bolnikov tam med 3000 do 3500, se pa žal seveda število pacientov vsako leto tudi povečuje. Profesor Rot, zaznala sem, da ženske pogosteje zbolijo za multiplo sklerozo in da je celo povezana z geografsko širino. Mogoče lahko to pokomentirate. Ja, v bistvu osnoven razlog, zakaj je bolezen pogostejša pri ženskah, ne znamo dobro pojasniti. Tako kot pri drugih avtoimunskih boleznih se to povezuje z hormoni, v bistvu z specifičnimi fiziološkimi okoliščinami pri spolu. Zakaj pa se razmerje med spoloma viša, to pa bolje poznamo. Prevalenca, skratka prisotnost v populaciji je vse večja zaradi dobrega preživetja ob zdravljenju. Incidenca, pojavnost multiple skleroze
pa se povezuje morda s spremenjenim življenjskim stilom, recimo konkretno pogostejšim kajenjem pri ženskah. To so v bistvu skandinavske študije pokazale. Geografska širina, verjetno zaradi bližine sonca ali kakšen drug razlog? To drži, je pa ta geografska širina danes v Evropi manj pomembna, danes je prevalenca multiple skleroze kar po celi Evropi visoka. Ta gradient geografski pa je še na južni hemisferi prisoten, predvsem v Avstraliji ga še vidijo. Drugače pa je prevalenca, prisotnost multiple skleroze danes bolj ali manj z razlikami seveda po celi Evropi visoka. Se je zmanjšalo število na novo odkritih bolnikov z multiplo glede na lansko leto ali leta prej, kot sva prej omenila, mogoče je med bolniki oziroma med prebivalstvom so posamezniki, ki zaradi mravljinčenja, kot ste omenili, ne bi šli sedaj k zdravniku, ali opažate že kakšen upad na novo odkritih bolnikov? Ne opažamo. To recimo tipično vidimo na rednih konzilih za zdravljenje, ki so še vedno v bistvu velika, to se pravi, veliko pacientov obravnavamo mesečno, 2 meseca kot kandidatov za zdravljenje, tudi stalen priliv novih pacientov, tako da se ne pozna, da bi bilo manjše število novodiagnosticiranih na kliniki. Gospa Kokol, kako se bolniki odzivajo na celotno situacijo? Prej ste omenili, da so bili spomladi še bolj v skrbeh, še bolj zaskrbljeni. Se jim zdaj poraja še več vprašanj skrbi ali so na kakšno vprašanje si v tem času že odgovorili z recimo splošnim vedenjem in ozaveščanjem tudi medijev? Ali mogoče bolj pazijo nase, bolj pazijo na svoje počutje? Kako vi vidite njihove stiske, njihove skrbi? Se mogoče bolj posvečajo tudi tej čustveni plati, ki ste jo omenili, da je sedaj tudi bolj izpostavljena? Že pred pojavom novega koronavirusa smo v vseh centrih v Sloveniji za multiplo sklerozo imeli kar dobro vzpostavljeno komunikacijo z bolniki preko SOS mobilnega telefona, tako so pacienti lahko nas poklicali ali napisali SMS sporočila, pa tudi preko elektronske pošte. Tako so ti naši bolniki že nekako poznali pristope, da pridejo do naših strokovnih informacij ob stiskah, ob dilemah in ob raznih poslabšanih bolezni. In tako so zdaj v tem obdobju seveda bili klici pričakovano številčnejši, saj tudi ob postavitvi diagnoze, ob samem stiku s pacientom je že v osnovi naše navodilo, da v primeru kakršnihkoli vprašanj, dilem, nas seveda kontaktirajo. Spomladi je bilo, kot sem že povedala, vprašanj veliko o tem, kaj lahko sami naredijo, kako lahko krepijo svoj imunski sistem, kakšna prehranska dopolnila so priporočljiva, kako je potrebno ukrepati v primeru okužbe. Sedaj smo o teh metodah že dobro seznanjeni in vsi mi in naši bolniki so zelo dobro informirani, moram povedati. Tako da zdaj nas pokličejo, seveda, mi smo veseli vsakega klica, saj vemo, da to je njihov klic na pomoč, mi jim rade volje priskočimo, povemo, razložimo stvari tudi iz naše perspektive, iz naših izkušenj od ostalih pacientov, ki pa nam poročajo svoja stanja, tudi v primeru okužbe, kar pa je tudi za nas izrednega pomena. Tako da mislim, da pacienti so v stiski, ampak tudi vedo, na katere smeri se lahko obrnejo do strokovne pomoči tudi preko telefona. Gospa Žohar, kako se pri projektih vašega društva povezujete z zdravniki? Kako to sodelovanje poteka zdaj v teh novih časih? Ali nudite recimo svojim članom, članicam še več informacij, nasvetov, kje v bistvu poiskati pomoč, kje poiskati nasvete in kje poiskati sami informacije, glede na to, da, kot je gospa Kokol omenila, so tudi linije telefonske bolj zasedene in smo včasih prepuščeni temu, da najdemo informacije sami in je zelo dobro najti informacije na pravih straneh.
Zelo dobre izkušnje imamo glede tega postavljanja vprašanja ali zdravnikom ali pa kateremu drugemu zdravstvenemu delavcu se vsi z veseljem odzovejo. Mi delamo MS reporterja, kjer vprašanja, ki se pojavljajo pri bolnikih, potem naslovimo strokovnjakom za tega področja in potem naredimo en takšen klip v velikosti 3 minut, ne prevelikega, in ga damo potem na YouTube kanal, kjer ga pač predvajamo. Na tem YouTube kanalu so tudi določene zanimivosti, ki se dogajajo v tem obdobju, tako kot je recimo bilo to pri spominčici, je tudi potem na tem YouTube kanalu, da so ljudje seznanjeni, kaj se dogaja, ker včasih imamo občutek, sedaj, ko je COVID, da se nikjer nič ne dogaja in da se ničesar novega ne dela za bolnike za multiplo sklerozo, pa vem, da to ni res, ker tudi naše društvo sodeluje v različnih projektih, prav trenutno ena v nastajanju, v izvajanju, ker bodo nastale spet v začetku 2. leta nove zelo dobre stvari, tudi za tega področja osveščanja, povezovanja, izobraževanja, bo kar nekaj. Na takšen način potem želimo mi podati ene preverjene informacije, da to ni kar tako. Drugače pa, ko pa se na nas naslavljajo za vprašanje z bilo katere regije, pa jih potem tudi usmerimo na te centre, ker pač imamo številko od teh SOS telefonov, kam se lahko obrnejo, pa se mi zdi, da jim to ogromno pomeni, da lahko že prej mogoče meni povejo zgodbo, kaj se dogaja, pa še potem na tistem telefonu enkrat in potem, če je zgodba že 2-krat deljena, je že potem tudi manj bolečine tiste prisotne. Tako da, ja, na ta način se potem nekako skušamo organizirati, pa spodbujate ta prenos informacij. Res pa je, da pa čisto vsi, od zdravnikov, psihologov, medicinskih sester, delovnih terapevtov, fizioterapevtov, vsi se odzovejo na sodelovanje in z veseljem potem tudi podajo odgovor. Tako da to nekako deluje. Gospa Kokolj, podatki kažejo, da je že v splošnem med bolniki z multiplo sklerozo več težav z depresijo. Te teme smo se dotaknili na kratko, zdaj pa mogoče širše. Se bojite, da bo v teh novih razmerah teh težav še več? In predvsem, kaj lahko bolniki sami naredijo, da bi se izognili mogoče težavam z depresijo? Kaj lahko preventivno storijo sami, da si pomagajo v tej smeri? Ja, tako je. Razumeti moramo, da je bolnike že sicer strah napredovanja bolezni, ki jih lahko privede tudi na voziček. In ob razmerah, v katerih smo se sedaj znašli, je dostopnost do raznih specialistov nekoliko vseeno otežena, ne. Prekinjena jim je bila tudi možnost rehabilitacije, ki ima za njih res velik pomen. Zato bolnikom sedaj svetujemo, da ne pozabijo na telesno aktivnost, predvsem v naravi, kolikor je to izvedljivo. Saj vemo, narava tudi zdravi na svoj način. To nam pripomore k boljšemu psihičnemu in fizičnemu počutju vseh pacientov. Kot smo pa že danes velikokrat poudarili, pa bi rekla, ja, dobrodošli so pogovori preko telefona, se pravi z bližnjimi, prijatelji, stiki z raznimi društvi, da tako ohranijo občutek, da pa vseeno niso sami. Pred seboj imam zelo zanimivo brošuro Multipla skleroza in čustva in v njej zelo zanimivi načini oziroma načini za obvladovanje stresa. Med njimi je poudarjen tudi z nekom se pogovorite o svojih občutjih, torej pogovor je izjemnega pomena. Pogovor s kom najbolj priporočate? Je to že pogovor v družini, pogovarjanje o bolezni, pogovarjanje z družinskimi člani o tem, predvsem to, da nas ni strah pogovarjanja o tem in da o tem govorimo,
je verjetno že bolniku lahko lažje. Mogoče, če lahko gospa Kokol in gospa Žohar kot bolnica, kako vidve vidita ta pogovor, pomen tega, da se o bolezni pogovarjamo, tako kot se mi o tem danes. Ja, tako je. Bolezen multipla skleroza ni bolezen posameznika, ampak je res bolezen celotne družine. Tako je prav, da člani družine nekako živijo, da razumejo bolnika in tako, da tudi prav pa tudi, da razumemo svojce, ki nekako živijo z tem pacientom skupaj. Včasih se pa pacienti vseeno raje odprejo nekomu čisto tujemu, tudi na drugi strani kanala in tudi karkoli je pacientu lažje. Mogoče nekdo samo na drugi strani, ki je tudi pacient, ki je na drugem koncu Slovenije, tudi pomeni, da doživlja podobne stvari, ki jih sam in se na tak način tudi da povezati, pogovoriti in tudi razumeti stisko drugega. Tako da pogovor preko skupin, individualni pogovori za strokovnjaki, ki jih lahko razumejo in mogoče vsaj včasih kakšna manjša usmeritev, kako preživeti dan, da bo lažje, pa nekomu odpre neko svetlo točko. Gospa Žohar, kako vi vidite pomen tega pogovora, vi osebno, kot med člani vašega društva? Pogovor v družini med družinskimi člani je zelo dobrodošel. In zelo fajn je, super, če se to lahko izpostavi. Moramo povedati, da za družinskimi člani že imamo mi izoblikovan en odnos. In v ta odnos mi zdaj vpeljujemo nekaj novega. In ta proces nekaj novega navadno sproži tisti strah, kaj se bo pa sedaj zgodilo, kako bo nekdo odreagiral na mene, ker do sedaj je bilo tako, sedaj pa se pojavlja novost. Tako da tu pri družinskih članih je kar en daljši proces in oblikovanje tega odnosa že obstoječega. Če pa pridemo bolniki z nekom, ko ga sploh ne poznamo, pa vemo, da ima multiplo sklerozo skupaj, pa se vzpostavlja čisto novi odnos z tem poznanjem, kaj že jaz vem. Ker jaz vem, kaj pomeni moja multipla, jaz vem, kaj to pomeni. In se lažje potem pogovarjam z nekom, ko vem, da čuti približno enako, ne moremo reči, da to čist isto in da se potem delijo te informacije med sabo. Se mi zdi, da je tu potem malo lažje kot pa med družinskimi člani, ki pa je bistvenega pomena, ker z njimi smo res več časa skupaj in imamo nove načrte, nove cilje, ki jih potem tudi na nek način potrebno uresničevati. Tako da pogovor je bistvenega pomena. Vprašanj še nimamo, imamo pa pohvalo, in sicer pohvalo za gospo Žoharjevo. Gospa Rozalija Gršič se vam zahvaljuje za vse, kar delate za bolnike in da jim pomagate prebroditi marsikaj. To je ena taka zelo lepa pohvala, ki pritiče današnjemu dnevu. Še nekaj vprašanj imamo ob sami diagnozi, če se ustavimo, profesor Rot. Ob diagnozi multipla skleroza se za bolnike večinoma podre svet, oziroma verjetno za vse. Težko je sprejeti tako bolezen. Je za bolnike z multiplo sklerozo življenje lahko kljub temu polno in aktivno, in to se lahko strinja tako gospa Žohar kot gospa Kokol kot vi. V zadnjih 25 letih se je namreč zdravljenje z multiplo zelo spremenilo. Se strinjate? Ja, zelo se strinjam. Veste, normalno življenje je bolnice z multiplo sklerozo, za vsem, kar življenje ponuja, otroki, normalno službo, prostim časom, hobiji, to je naš cilj. In z vsemi temi zdravili, ki jih imamo na voljo in zdravili, ki prihajajo, bo ta cilj dosežen še pri večjemu deležu bolnikov. Mimogrede, tudi v času koronavirusne bolezni se tudi se tudi na področju diagnostičnih preiskav
dogajajo novosti. Ne vem, na nevrološki kliniki uvajamo določanje nevrofilamentov, veliko s čimer bomo zgodaj lahko prognozo bolje napovedali. Potem, kolikor mi je znano, je zelo blizu registraciji pri nas prvo zdravilo za sekundarno napredujočo multiplo sklerozo, siponimod. Če pa se na vaše vprašanje z začetka v smislu soočanja z diagnozo, to je problem. Danes v resnici se vse hitro odvije, slikanje, likvor, prva terapija, predlog za stalno zdravljenje, tako da je za paciente to precej obremenjujoče. Ogromen stvari povemo, po stresu je, ne sliši vsega, misli si, kaj bo zdaj z mano, tako da večkrat je treba stvari ponavljati, potem vedno spodbujamo včlanjevanje v različna združenja, kot je Združenje gospe ali pa Združenje bolnikov z multiplo sklerozo, kjer je v bistvu veliko dodatnih informacij, tudi čisto praktičnih, kako pa je zdaj služba, kako pa je z rehabilitacijami in podobno. Vedno je zelo blizu medicinska sestra za multiplo sklerozo, še večkrat v stiku z bolnikom kot zdravnik. In pa za tiste najbolj trdovratne, tisti, ki se najtežje spopadajo, imamo možnost tudi svetovanja kliničnega psihologa, to se pravi kot nek suport pri sprejemanju diagnoze. Tukaj je ozko grlo, moram reči, to se pravi kliničnih psihologov je malo, tako da, ampak nekak nek sistem v pomoč pa je postavljen. Čim bolj normalno, čim bolj aktivno življenje bolnikov z multiplo sklerozo in optimizem. Z optimizmom bomo tudi počasi zaključili naš današnji pogovor. Optimizem ob pravočasnem odkritju bolezni je zagotovo tista dobra zgodba, ki si jih želimo v vsakdanu. Gospa Žohar, kje lahko bolniki in tudi ostali v teh časih preberejo tudi pozitivne zgodbe, jo delijo z ostalimi? Imate namreč eno posebno spletno mesto, če se ne motim, če nas lahko povabite na to spletno mesto za vse, ne samo za bolnike z multiplo sklerozo. To je spletno mesto, ki je nastalo tudi v tem času COVID-a, ko se pod narekovaje nič ni dogajalo, ob enem pa ogromno. Se imenuje Moje zgodbe, pomišljaj naše zgodbe.si, kjer lahko objavite, pa ne bom rekla zgodbe, tiste na 3 straneh, 4 straneh, moj življenjepis, potek vsega, mogoče v 2-3 stavkih. Recimo danes sem se odločil iti ven na sprehod, bilo je čudovito, ali pa en svoj dosežek, ali pa eno svojo misel, ali eno svojo idejo. Zakaj vam tako govorim v tem, kaj sem počel? Zato, ker ob tem lahko nekoga spodbudite, samo malo, tega pa že za dolgo nisem počel, pa bi mogoče lahko, ker sedaj v tem času, ko smo tako sami s sabo in sami iščemo ideje in se ukvarjamo s tem, kako bi spodbudili svoj način življenja, kaj še bi vnesli, doprinesli, nam enostavno zmanjka idej. In če pa imamo nekakšno takšno obliko spletne strani, ko pa eno takšno sporočilo pa lahko nekdo reče, ok, vrej, ti to lahko delaš, ker to zmoreš, jaz pa ne morem. To se dogaja. Lahko pa nekaterega spodbude k razmišljanju, da bi pa nekaj novega lahko vnesel v svoje življenje in ga tudi popestril. Tako da, te spletne strani so meni zelo dobrodošle. Fajn je, da se odzovemo na te spletne strani, da delimo svoje dosežke, da tudi delimo svoje padce, tudi to nič ni narobe, ker na tak način se mi zdi, ko pomagamo drugemu, lahko pomagamo tudi sebi. In ta prenos je lahko včasih zelo bistvenega pomena. Bi pa se mogoče malo vrla nazaj na to, ko ste vprašali, ko smo se pogovarjali o normalnosti. Kaj pa sploh je normalno? Kaj je pri mojem življenju normalno? Kaj je pri življenju bolnika z multiplo sklerozo normalno?
Normalno je tisto, kaj on ima in kaj on zmore, je to za njega normalno. Se mi zdi, da smo preveč v teh stereotipih popolnosti, da mora biti vse perfektno, da mora človek perfektno hoditi, da se mu ne sme zavrteti, če se malo spotakne, že vinjen. Zakaj? Zakaj vedno stremimo, da mora biti vse popolno in to popolno navadno tudi enačimo z neko pravilnostjo. Pa si mogoče lahko dovolili biti tudi malo drugačni, obenem pa čist popolni. Ker popolnost je življenje in to je to. Odlično izhodišče tudi za naš zaključek. Pred njim pa še eno vprašanje, ga naslavljam na profesor Rota, dobili smo ga strani naših gledalcev. 330 nas trenutno gleda in jih vse lepo pozdravljam. Gospod Branko Jadran sprašuje, ali je možnost trajne ozdravitve živčnega sistema. Poškodbe so več ali manj poznane, ali je to stvar posameznika, kdor hoče, ali obratno. To je vprašanje, ki ga imamo, ki smo ga dobili, profesor Rot. Imate odgovor? Hvala za vprašanje. V bistvu, to se pravi, ker ne poznamo vzroka za kronično nevrološko bolezen, je ne znamo pozdraviti. Ampak odsotnost zdravila za samo bolezen v smislu pozdravitve ne pomeni, da bo vsakdo tudi imel težave. 10–20% bolnikov ima benigno obliko multiple skleroze. Z novimi sodobnimi zdravili, ki jih imamo zdaj na voljo, v bistvu vzdržujemo bolezen v remisiji pri veliko bolnikih zelo dobro. Da bi pa pozdravili, je ne znamo, ampak nekateri bolniki ne čutijo prav nobenih omejitev zaradi bolezni. Imamo pa še en prijazen komentar in sicer hvala vsem za zelo koristne informacije, je zapisala gospa Darja Perše. Posebna zahvala gospe Renati Žohar za ves trud, ki ga vlaga v dobrobit vseh nas bolnikov in da nam vedno stoji ob strani. Tudi z moje strani velja zahvala vsem, ki ste nas spremljali, vsem, ki ste nas spremljali tudi s komentarji in vprašanji. Zahvala predvsem v prvi vrsti mojim zlatim sogovornikom danes, profesor Rot, gospa Kokol, gospa Žohar, za vse informacije. In bi si želela zaključiti kar z mislijo, ki sem jo v bistvu izluščila iz besed gospe Žohar. In sicer želim vsem bolnikom z multiplo, kot vsem nam, seveda obilo zdravja ob zaključku tega pogovora, vse dobro v tem še in v novem letu. Predvsem pa si želim, da bi znali uživati v vsej polnosti v svoji nepopolnosti. Hvala lepa še enkrat za ta iskriv, iskren in zelo poglobljen pogovor in vse dobro vsem. Srečno v imenu Slovenske tiskovne agencije, STA kluba, vsem vam, dragi gledalci, vsem, ki ste nas spremljali, ki nas boste še kasneje v posnetku in vsem, ki ste si vzeli čas in bili naši sogovorniki. Hvala in srečno.